180 tek. Poglejte to fišlarske. Sam da zajče gore, tako da je bilo vse črno, kol sem zajče gledala, perfektno. Tam nekako se vrata nisem imela, ne? Jutro na piti, ki je to vse na večeči. Pa je, veš, ki je sam se bilo zjako, da bi bilo še
8 naprej, da je pa A je, ta je letnik 30, ne? Ampak za tej, te imamo lisine špece, tam imamo lisine špece. Ej, prav, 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 prav. A je bil, tako da se bila... Ona je vatla skočil, ja, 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 ja. Yeah, it's like, what's that?